Cesto med Dolenjimi Kamencami in Potočno vasjo, ki jo je že dodobra načel čas, bodo obnovili v dolžini dobrih 500 metrov. Gre za pogodbo, ki poleg sanacije obstoječe ceste prinaša tudi izgradnjo pločnika in javne razsvetljave. To je zahteven projekt, ker ga umeščamo tudi med bližino obstoječih objektov. Dela bodo potekala približno 8 mesecev. Gre za pomembno naložbo, poudarja župan. Predvsem gre pa tukaj za to, da je to območje, kjer je kar veliko pešcev in tudi varnostno občutljivo območje zaradi bližine romskega naselja. Naložba je vredna dobrih 850 tisoč evrov.